Poleg te solidarnosti imajo seveda ta društva, tudi vaše, eno zelo pomembno sporočilo. Povedati ljudem, tako kot ste rekli vi, gospod profesor, da je bolezni veliko lažje preprečevati kot zdraviti. In da bi morali pravzaprav naš celoten javnozdravstveni sistem ocenjevati tudi potem, koliko se ljudje sami, ne, skupaj z drugimi uspejo izogniti temu, da zaidejo v akutne bolezni. To je tudi pri boleznih srca in ožilja zelo pomembno vprašanje. 30 let že vaše društvo nagovarja ljudi k zdravemu načinu življenja in aktivnemu preprečevanju bolezni, ki so povezane z nezdravim načinom življenja. Razumem tudi s problemov, ki jih imajo moji znanci ali sorodniki, da se kakšenkrat tudi ob tem, da se ljudje trudijo boleznim, tudi akutnim, ni mogoče izogniti, v veliki meri pa je vendarle mogoče z neko disciplino, pristopom, vendarle mogoče kakšne bolezni, se jim je mogoče izogniti. V tem smislu društvo opravlja neko zelo pomembno funkcijo, sej navdihuje ljudi, da poskušajo storiti sami, koliko je to mogoče in o pomoči drugih znotraj društva in sicer, zato da ohranjajo nek zdrav način življenja in tako navdihujejo tudi druge. Tukaj se mi zdi to zelo pomembno zlasti zaradi tega, ker je Slovenija med družbami, državami v Evropski uniji, ki imajo starejšo populacijo. Mislim, da je to sjajno, da se nam pričakovana življenjska doba viša. To je fantastičen rezultat. Ne? Vendar pa se s tem potem odpere tudi nekateri izzivi, kako narediti neko, recimo, zrelejšo dobo, tudi aktivno, srečno, vitalno. Vse to je povezano s tem, da ohranjamo neko telesno in duševno kondicijo, ki nam omogoča, da potem v zrelih letih pravzaprav damo družbi, ne, ne samo jemljamo, tisto, kar od nas pričakuje in to je, da pride do izraza te modrosti in vse, kar je povezano z tem in seveda tudi en tak zelo aktiven prispevek k razvoju družbe tudi v času, recimo, jeseni življenja. Ta jesen se torej podaljšuje in vidimo, da lahko z enim aktivnim preventivnim delom zelo veliko pripomoremo k temu, da smo tukaj glede tega uspešnejši.